Stara Evropa barbarska, nima ničesar, vendar se zgodi nekaj drugega. Na področju med južno dal, se pravi, to je med rekel pad po v Italiji, med Alpami, pravzaprav med Donavo, na tem področju se pa razvije sitrovska umetnost. Sitrovska umetnost je pa dejansko umetnost, to ni samo krašenje. Vsem vam prisotnim zaželeti prijeten večer in se vam zahvaliti za nocojšen obisk, pa naj bo tako tudi danes, še zlasti nocoj, ko imajo Slovenski muzej svoj praznik, svojo muzejsko noč. Preveč pa je bilo tudi takih, za katere bi bilo bolje, če ne bi nikoli bile napisane. Udeležencem letošnjih likovnih dni in jim za spomin
na postavljena dela in ustvarjanje na Novem mestu, podaril DVD s posnetki, ki so nastali na tistih petih dnevih, ko so postavljali na Novem mestu v Jakčevem domu. Nastopajo skupina igralcev iz ZIK Črnomelj. To so trije igralci, David Štefanič, Andrej Tomc in pa Jaka Cirkelbar. Režiser je tukaj kar z nami, Darko Hočevar, prav lepo pozdravljen. Želim vam seveda, da skupaj preživimo en tak prijeten, lep večer in naj bo to uvod v še lepši jutrišnji dan. Prosim, kar začnimo. Dale stran od nas, levo od Rimske ceste, nekaj svetlobnih let, od osončja odnosov leži nekaj zanimivih planetov, ki so postavljeni v sistem trikotnikov. Dva trikotnika sestavljata Davidovo zvezdo. Vsak krak, del trikotnika, je pomemben. Zanimivo je to, da nimajo satelitov, tako kot ostali planeti, ampak imajo tako imenovana ozadja. Vsak ima neko zadevo, je za njim in se v bistvu ne vidi. V bližini se nahaja črna luknja, ki predstavlja veliko nevarnost za vse, ki se ji preveč približajo. Imenuje se ločitev. Astronomi še niso enotni, kaj se dogaja, zvezde včasih so, drugič jih ni. Del trikotnika je včasih modro barvan, drugič vleče na rdečo barvo. Tvojo najdejo napriše in na pogled ti napiše, vodi dobra ti z menoj. Dobri čier! Kar dos vas je, ne? Ok. Naj se vam predstavim. Jaz sem Stane Prelog. Stanko doma, uradno Stanislav, drugače mi pa rečejo Stanko, Stanč. Včasih je bilo v osnovni šoli polno Stanko, tam so pa kaki Noahi, Sandokani, Žoani in tako dalje. Moj priimek Prelog je bolj log, ampak asocira na gost, ampak jaz nisem šolan, da bi vam znal kaj povedati o tem. Ne? Jaz sem poročen. Moja žena je Cvetka. Lahko bi rekli, da sva srečno poročena. Ona je nekoliko bolj srečna, jaz pa nekoliko bolj poročen. Ja. Po imeni sva kar za skupaj, Stanko in Cvetka. Moramo pa eno stvar upozoriti že na začetku tega mojega razlaganja o moji ženi, da se zelo rada razpizdi. Res je.
najbolj se razpizdi, če jih pokažem na internetu kaj takšnega. Pravi, prosec grdi službi si stalno pošiljate med sabo. Zdaj vem, neč drugega ne delate kot to. Ampak pogledajte, kaj temu manjka? To vam je inteligentni vic. Tako nastanejo kletvice. Sicer, se upravičujem, to je v hrvaščini, opozorili so me, da vam moram to prevesti v slovenščino.